Alko. Gre, da pokličeva gasilce. Hopla. 9, 3. Halo, želite, prosim? S kom vas lahko zvežem? Z gasilsko postajo, prosim. Ne pusti, da mi poplavi celo kavarno. Bela, kje je glavni ventil? Ojojoj, kakšni možgani. Gasilec Egon, tvojo pomoč potrebujem pri črpanju vode. Seveda, Polona, hočem reči gasilka Polona. Aha, poplava v Belini kavarni. Vsi prisotni in prisebni, gasilec Elvis. Ja, gasilec Samo, greva. Hitro, hitro. Pozabila je zaprit pipo, ne? Ha, ti Italijani so pa res preveč čustveni. Bela, ti si ponavadi za točilno mizo, ne pa na nje. Tako se mi je zatakana roka, pomagite mi, prosim, mama. Vse je pod kontrolo. O, pozdravljam Samo. Imaš pa res srečo, da je prišla Polonca. Tako, gasilec Elvis, zdaj pa osvobodiva Belo. Tako. Na gasilski postaji v Petelini vasi vse poteka normalno. Danes imamo dan vadbe, a ne Elvis? O, tako, ena skodela kaše, dvema skodelma vadbe. O, ne, mislim, vadbe, načelnik Bembič, ampak jaz pripravljen kosilo načelno. O, brez skrbi, Egon Špaca pa nima danes gasilske vaje. Mimo grede, kaj pa je tole? Instant pire, načelnik, poln kosvičev, a veste, zelo enostavno. Seveda, ko si zadnjič to rekel, smo morali kupiti nov štedilnik. Hiter pritisk na alarmni zvonec. Gasilec Samo, gasilec Egon, skoči to vrsto. Prisoten, načelnik. Kje je Egon? Danes bomo črpali vodo iz hidranta. Uporabljali bomo platnene cevi. Sledil pa bo hop in skok v Belino pizzerijo. Ne izgleda preveč okusno. Hop in skok, da si ne Samo. Pomeni, da uporabljamo lestve za reševanje nekoga, ki se je zagozdil. Oprostite, načelnik. Vsi prisotni in prisebni, načelnik. Vredno, moramo na ulico, pojdimo. Kaj pa en tuti froti sladoled? Ne vem, če bi sladoled. Ali bi šla rada noter, Roza? Smoten maček. Me pa zanima, kje gori. Zamešen od tako bližini glavnega skladišča, gospi Pirc, razumeli? Seveda, Florian 999, razumem. Sprejel, končana. Izgleda, da je ta stvar zate ta prava. V redu, fantje. Medtem, ko se boste tukaj zabavali za mašitnjo, bom opravljal v Belini pizzeriji. Zlati moj otročiček. Ne, Dora, ne bom posel, ne. Kdo že spet kliče na pomoč? Kaj? Skjaten gori? Na Uroševi farmi? Vsi prisotni in prisebni, načelnik. V redu, pa pejmo.
sedaj gori, gospa lazanja? Mama mia, nimam pojma. Ribarjenje je pa res dobra zabava. No, pa poglejmo. Svinec in vaba. Poglej to, napolni nas bo šele pol vedra. O, to zgleda pa zares zelo resno. Vse rdeče brizgalne tega sveta. Pripravi cev! Hitro, preden se požar ne razširi! Tako. Kaj podaljšek? Odprite vodo, načelnik! Vodo odprta! No, v redu. S temle ovenčko bomo uredili, kot bi mignil, in še eno dobro delo bo za nami. Kakšen je bodo staj? Da, kaj? Precej hitro se niža. Kako je pa kaj z ognjem? Ne ugaša, načelnik. Majken problem, načelnik. Sploh ne, Elvis. Kaj naredimo, kadar ostanemo brez vode? Poiščemo najbližji požarni priključek. Tukaj nimamo požarnih priključkov, načelnik. Potem poiščemo mlako in spupamo vodo. Tu okoli ni mlak. Šmentana muha, grize, resno grize, bela mrcina bo. Prekleta mrcina. Ogen je skoraj pogašen, načelnik. V redu, vode bo kmalu zmanjkalo. Zmanjkalo je vode. Se sem rekel, da bo vode ravno prav. Smo imeli pa hudimano srečo. Pravkar sem se spomnil. Spodaj ob cesti krval. Dajmo, fantje, izčrpajmo vodo. Črpanje je pripravljeno, tovariš načelnik. V redu. Če bi bila sriba. Gasilci, kaj želite? Na pomoč! Na pomoč! Ni vasi. Kako vam je ime? Moje ime, no. Nič? Ja, mami. Kdo nas spet kliče? O, belini pizzeri gori. Si prisotni in prisebni. V redu, gremo. Tukaj imaš, Roza. Kaj pa jaz bila? Allora, mleko brez sladkorja.
tako je bila, je tako sladko kot jaz. Ma, Egon lumpo. Le kaj ima tista koza, česar jaz nima? Ogen? Gori! Gori, gori! Mamma mia! Ma kaj je to? Kaj se dogaja? Zdaj pa hitro, kje gori? Gori? Gori, načelnik. Izvrstno. To potrebujem za moj ne... Vodi, ne žal. Arem, to jih bom. No, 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 kje sem? Tam kaj je? To bodo popadali. Zričaj! 300 brizgalnih na kupu, prekleto! Nekdo nas že spet zafrkava. Seveda! Videli so me bežno! Pemo, Olka! Samo da te ulovim, mulc! Odlične španske pomaranče imamo. Živjo, mamo!